Si pa ti ukradel kolesa? Jaz ukradel kolesa. Dve, ampak oba kolesa sta bila moja. Stvar številka 66. To epizodo podpiram mimo vrste. Admir Baltič. Na robu sem rekel najbrž, ne? Ne, zakaj? Ne znam tega mehkega č reči. Če. To je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važno, kaj ti danes z nami tukaj. Stand-upper, še prej pa multikarierist, Admir Baltič! Multikarierist, ja. Kaj je to, multikarierist? Ja, jaz sem po izobrazbi osnovni, sem politolog. Politolog? Celo magister. Magister politologije. Kaj sem še kaj delal? Amaterski igralec, snemu filme. Amaterski igralec, snemu filme, ja, producent. Mislim, amaterski, tako da zdaj sem pa nekako prilezel do stand-upa, oziroma ne zdaj, že od leta 2012. Zakaj smo danes tukaj, ne? To je ključno. In sem pomislil, da bi mi ti lahko svetoval glede ključavnic. Ti si v svojem stand-upu si kar strokovnjak za razne kolesarske... Ne samo kolesarske, tehnično robo. Za tehnično, strokovnjak za tehnično robo. V glavnem, znaš povedati, kaj se da ukrst, pa kaj se ne da. In zdaj me zanima, kjera od teh ključavnic je dovolj dobra. Še prej me pa zanima v bistvu, kjere klešče so ta prave. Recimo, veš, mislim, s kakšnimi kleščami se da, če priješ v težave, rešati. To, kar vidim, so te neke štramarske zadeve, ne, ki ti tukaj ne pridejo prav noč prav. Ti v bistvu rabiš tole. Aha, ok, to je nekaj drugega. V bistvu tudi rabiš malo več moči, da sploh to odpreš. Tako da ta stvar je, na primer, dovolj dobra za mislim, da tole, pa tole zadevo, za tole pa v bistvu rabiš moje kakšno brusilko. Beva nazaj na ključavnice. Kako bi ocenil posamezno ključavnico, imajo kakšne imena te ključavnice? Imena. A veš, tako da jim poznavalsko tim smo rekli? Čak ja, to je ta na cifre, ali? Ta je na cifre, ja. E, pa veš, da se dejansko ne spomnim, ko smo temu rekli. V bistvu ta ključavnica sploh ni toliko slaba. Uj, je kar resna zajla. Malo, ker recimo tale, ne, je tako z preventivnega vidika odlična. Dobro zgleda, ne? Masivna, človek bi rekel, o, kaj smo imeli ful zadelati, ampak če pogledamo tole zajlo, ja, relativno je v tenka. Bistvu tanjša od tele, ne? Tale pa pravim, to je pa malo tršja zadeva, to je pa bolj profi, verjamem, da je tudi bistveno dražje. Tako da kaj rabiš brusilko, rabiš štrom, rabiš to je brusilka, že... elektrika, to ne gre. Ja, to je že logistično malo bolj zahtevno, ne? Se pravi, bi rekel, lahko človek, da je bolj važen kot koliko dobre ključance, da tam, kjer si kolo pustil, da ima vsaj nekdo še slabšo. Ali pa da ima boljši kolo. Ali pa boljši kolo, se pravi, ja. Kolo ne smije... Z enako dobro ključance. Ja. Me so ukradali ene tri kolesa, ne? Koliko si jih pa recimo, koliko si pa ti ukradil kolesa? Jaz ukradil kolesa. Dve, ampak oba kolesa sta bila moja. Sem zaklenil svoj kolo lepo na Petkovškem nabrežju, ne vem, petek zvečer ali kaj je bilo. In potem pač nisem mogel odkleniti, ker se pa tale tukaj not ključavnica nekaj se je zataknil. Glavno ključ ni šel not. Nisem mogel odkleniti. So mi povedali, da rabim pač klešča, tista, ko smo jih prej pokazali. In evo, vidite, kakšen rez nastane. Seveda, jaz sem šel krst svoje kolo sredi belega dne. Par ljudi me opazili, so me tako malo po strani gledali. Jaz sem govoril, moj kolo, staj. In te kdo kaj ostalo, te kdo kaj umoril? Ne. En gospod je tako komentiral, pač sam zase, tako svojim otroku je rekel, kradejo. Ne vem, če sem ga prepričal. A, le, jaz sem to poskušal, veš. Ali to... si žagal, ne, čaki. Stole, le, lih sem gruntil, da je to una, imel sem še eno tako situacijo. Sam tisti je bilo pa doma, mislim, doma v kleti, tako da me noben ni videl, ko sem svoj kolo drugič ukradil. Ker ne veš... Ker ne vem kombinacije. A nimaš pa nobenega bratranca, ki zna to na... Ne. A narediva povzetek lahko, kaj je nujno za varnost kolesa? Po moje, ne, da ga pač spravaš v gužvo, čim več koles, nekam v sredino, rind, probat imeti čim manj upadljivo kolo. Tam ga pač parkiram nekje, kjer je zelo vidno, ga dvakrat zaklenem, računam na to, da bo rekel, pizda dvakrat. Dvakrat bo na vrst nisko. Jaz, če smem dodati, jaz že dolg časa uporabljam te težke U-lock, to mi še niso odprli. Koliko pa je stala? Tale ni bila tok, to je moja mene 30 do 50 evrov. To je že tisti razred, kamor jaz ne grem. Ker imam kolo vreden 60 evrov in pa... Ok, Admir, kva počneš zdaj? Jaz zdaj delam ta svoj stand-up, ampak bom pa zdaj si naredil malo pauze, bomo doma imeli še enega otroka. Žena bi vse en raj videla, da sem jaz... Malo bolj frej. Da sem malo bolj frej. Da si dostopen, da nisi gli v Ormožu, ko se začne. Tako da ja, tam nekje marca sem v Vinici, 22. marca. Sicer pa, če te spremljajo na Facebooku, predidejam, da bodo, da so na takočem pol z datumi. Če sem ažuren, ja. Ja, lahko mi pošlete uno, kaže, za
za fre... Moram se narediti to page. Ne rabiš, sem omogočaš, da te followajo. Kako pa vi skrbite za varnost vašega kolesa? Napišite spodaj v komentarju in seveda ta video šerajte in pa lajkajte na vseh živo platformah, ker to šteje. To je to, Admir, hvala, ker si se oglasil. Želim, da bo vse gladko in da už čim prej se vrnu na odre širom prizorišča. The best, hvala, okay. Da zbršil. Hvala tebi. Sem še to, hvala Mimo Vrste, ker je podprla to stvar. Mimo grede, ne ščipat ključavnic, razen seveda, če niso vaše in jih ne morete odkleniti. Če bi radi uporabljali orodje, raje malo poservisirajte svoja kolesa. Nimate orodja? Ni problema, na Mimo Vrste najdete ogromno kolesarskega orodja, bodi si za vzdrževanje, bodi si za popravilo. No, pa če smo že govorili o ključavnicah, če slučajno nimaš dobre, jo najdeš na, tako je, uganili ste Mimo Vrste. To je to, tukaj se naročiš, da kakšne od prihodnih stvari ne zamudiš, tukaj gledaš stvar dalje.